Alojz Ropret gledališki oder pozna že od malih nog. Dandanes ga lahko vidimo v vlogi igralca in režiserja, predvsem pa kot vsestranskega umetnika. Nam se je tokrat pridružil kot sogovorec in nam zaupal več o njegovi igralski življenjski poti. Vi se že celo življenje ukvarjate z neko vrsto gledališke igre, potem bolj kasneje v življenju vedno bolj gledališče, tudi režija. Zakaj prav gledališče? Ja, dobro vprašanje. In od kdaj? Kaj sem počel prej? Ja, prej sem bil otrok. Plenice so bile. Malo pretiravam mogoče, ampak res že v tih prvih letih osnovne šole, ko smo za 1. november pripravljali, proslave so nas učiteljce zmeraj pripravljale in že takrat sem nekako začutil tisto. Že takrat sem poskušal z nekakšno interpretacijo, ki so mi povedali, da ni dobra pa to, ampak zagotovo po nekje od 4. razreda pa 8-letke seveda pa. Potem sem imel srečo, da sem v osnovne šole srečal učiteljico Maslovo, učiteljica slovenščine, ona je imela recitatorski krožek in prva, ki nam je tudi govorila o načinu, kako je treba recitirati. Ne samo, da si pač za učiteljico ponovo in točno enako, ampak kaj more biti, kako pridati do te globine v pesmi. Ona nam je tudi, dobro se spomnim, spustila ne vem, posnek tako od koga, ampak uvod k Krstu pri Savici. In tam noter je bilo zame tako rekoč vse. Tam je povedala, kako tisti neurnik, kako moraš v eni sapi se v povodni vlije z hriba strmega dolino plane, da reč mi valo, ker se mu zopor stane, se ne ugane in ne počije pred, da jaz omaga. To sem tam dobil. Kasneje, ker se recitiranja tiče v društvu kulturnem na Bohinjski Beli, Knafel Ludvik je to vodil, tam so bili v tistem času na javnem skladu, kot se danes imenuje. Takrat je bilo pa to Zveza kulturnih organizacij, nekaj podobnega. Tam je bil vedno en kulturni animator, mislim, da se je tako služba imenovala, ki je obiskoval društva, delujoča, dajal na svete, ki je povedal. In tam sem se srečal tudi z Matijo Milčinskim. V tistem času so bili tudi kakšni seminarji, tako na vaških odrih. Zdaj so tudi še, ampak običajno so to daleč nekje na morju v poletni sezoni, ko ni časa za to, ker je po svoje škoda. In je bil en seminar, se ga spomnim, na Bohinjski Beli, prav o tem. Recitacija, ki jo je imel gospod Ludvik Kaluža. Potem odrski gib, mislim, da je takrat imel to Matija Milčinski. In pa zraven je bil še Pavle Ravnohrib. On je pa sploh celotno to na odru, kako naj to zgleda. In vsak je pač en tekst si pripravil in smo šli skozi. In je bila zanimiva izkušnja, veliko sem tam dobil. Kaj pa vam pomeni gledališki oder? Kaj vzbudi v vas, kar vas vedno znova navdihuje, da pridete nam, da se vračate? Tukaj gre pa lahko na začetek mojega prav tistega gledališča, odra, ker do zdaj sva govorila o poeziji, ki je, saj jaz jo vidim kot posebno zvrst gledališča, pa mi je nekako blizu. Tudi moram reči, čeprav se povezuje z ostalim, ampak drugačna kot odrska predstava. In prva je bila v sezoni, tukaj sem si napisal 82-83, Tripče de Utolče. Ja. V režiji Antona Kelbla. Takrat je bila ta kulturna animatorka, kot sem prej omenil, gospa Alenka Bolev-Rabec. Tudi z njo sem bil nekoč na enem seminarju, ko smo delali Cankarja v Radovljici. Ona ne more pozabiti, jaz pa tudi ne.
Takrat sem bil res še mlad fantič. No. In takrat v tej prvi predstavi mislim, da je prišlo vame tisto, prav tisto, kar imamo vsi igralci, pa se tega zavedamo ali pa ne. Kaj mi pomeni to? Oder je tist nekak posvečen prostor, obsijan z reflektori, tiste, ki tega niso navadni, jih ponavadi moti, da je vno luč mi ugasena. Ne, to. Mi pa vemo, da to mora biti zaradi tega, da to na odru karkoli že je lepo je, ampak to je tisto naše sonce, ki nas greje, ko takole dvorane skoraj ne vidiš, jo pa čutiš. In v tisti predstavi, ko to, če to res steče, to je kot nekakšen vzgon, ta odziv publike. Kaj si bil? Sem bil res? Ja, daj nekaj razmučati zebe. Pridi sem, mi daj enega ručka. Poglejte tole, pozor tudi, prihajam! Daj, Kris, daj, da vidimo, če vsi ti razredi. Prihajam! Pa sem še znal. Katere predstave in liki pa so najbolj ostali s vami, ki si jih najbolj zapomnili? Prve ne pozabiš nikoli, tako kot prve predstave. Prej so omenjali Tripčeta de Utolča. Tako Tripče de Utolče, tako tudi prve režije ne bom nikoli pozabil. To je bil v Bohinju, v Srednji vasi. Po poroki sem se tja preselil in se usede šolska cilka navdušena. Gledališnica me je navdušila, da bi naredil predstavo v njihovem domačem kulturnem društvu Triglav. Srednja vas. To je bila komisija za samomore, avtorja Ervina Frica. Predlagal jo je Matija Milčinski. Lektor je bil Ludvik Kaluža. Čudoviti igralci so bili v tej predstavi. Tam moram reči, da mi je bilo tako fajn. Kar našel smo se tam v tistem... v tistem pač društvu in to je bila predstava, ki jo res ne moram pozabiti. Na premjero je tudi prišel avtor Ervin Fritz in takrat se je meni zdelo, da sem na vrhu sveta. Tako pač je. Potem, katere še predstave take in liki? Ja, en lik, ki sem mislil pravzaprav, da se bova kasneje dotaknila, lik Tončka. Taj pa v kulturnem društvu, igralska skupina Viteza Gašperja Lambergerja, ki jo je, kot vemo, to društvo je, kako se reče, gori postavil pokojni Rado Mužan. In ta lik Tončka je iz predstave, v kateri pa nikoli nisem igral, Martiček se ženi. In mi smo pravzaprav potegnili ven like barona Naletla, grofico Rozalijo, Neška je bila Neža, ne Neška, Tatjana Koširjeva, potem Gašper, tata Hišni, ki je malo videl, malo ni videl, kaj je res bilo, pa glih to, ki je vedel, da je povedal tist, kar ne bi smo. In pa Tonček, ki ga grof vedno pošilja v Ljubljano in nikoli ne gre. In se vedno znajde na nepravem mestu, zmeraj zakuha kakšno neumnost, grof odela težave in zakaj ga grof pošila v Ljubljano, ker je z Gašperjem v klet vin poskušal, ker je njegov modekliču svahke besede na všesa trosu in ker jih je grof narajmal z grofico, kako sta na dvorišču in mu vogalo stala pa po dvestcu gledala. In tako ga pošila v Ljubljano, Tonček nikoli ne gre. In Tonček je taka osebnost. Vsi ga imajo rad. On ima pa tudi vse rad, posebno dekleta. On ima take počutke, da včasih po gozdu gor pa dol leta. Pa vpije ljubim te, da se ne ve, kjer ima. Je Tonček zjutraj odšel v Ljubljano? Ja. Kako ja? Se nisem tebe baral. Jaz sem Gašperja baral. Jen je odpuro v Ljubljano in še zmeraj tlele vstal.
Jaz sem ga videl, da je šel v kočijo, če je pa v Ljubljano šel, pa ne vem. A to pa ti nič ne važeš? Nič. Je ne, koga sem ga, če pa sem vozil, ko sem skozi voken dol gledal. No, zdaj pa boš rekel. Koga ma boš zdaj rekel, no? Nič ni videl. Tiho ni videl, ko sem jaz videl, skozi voken dol sem videl. Tokma ga sem parfuraj, ker mu bom zdaj ušesa navil. Maj kršem fiks, tokma ga sem parfuraj. A sem jaz tebe rekel, ali blano je ta? A za koga sem ti še zmeraj tlele? Oh, dejte no! Tiho ma ti boda! Je bil nastrašan s čudovno vreme in bo skos na dež podobno. Tiho ma boda! Skočijo zjutraj bo v Ljubljano šel, ta neba bo nič treba po vodan, po dežjo hodita. Zjutraj bo fest uročen. Tiha ma bodan, kaj se ne zgovarjaj. Držijo pripravljam. Ali sem jaz tebe rekel, ali Ljubljano je ta, ali za koga sem ti še zmer rekla? Ja, z matrenje. Tiha ti ma bodan, kaj se me noter ne vtikuj. Pol so še liki, še, o, en tak zanimiv iz predstave Ščuka. Ščuka lik, to je v... v predstavi za narodov blagor, ki smo jo pa delali v Rimnem, v režiji Sergeja Verča. Tam je Rado Mužan pravzaprav zadnjič igral, v zadnji predstavi, tako na odru. In pa še en lik, ki nekak sem jaz takrat rekel, da je to zame pa kar vrhunc bil, ki je bilo v predstavi treba plesati. Ravno tako se to nanaša na zadnjo Radotovo predstavo v gledališču Tone Čufar. Predstava se je imenovala, no se še imenuje tudi, ni? Ogen iz Andaluzije. Tam je bilo treba pa plesati flamenko. Režiral je Sergej Verč. Koreografijo je pa delal gospod Janez Mejač. In s tem plesom smo začeli en mesec, preden so začeli delati predstavo. In to je bilo res, tam sem tudi nekaj počel, ker do takrat še nisem in mislim, da na takem nivoju ne vem, če bom še kdaj. Vsaka predstava ima elemente. Ena je režija, eno so igralci, eno je scena. Ane, da se vse to nekako združi. Glasba tudi čisto svoje področje. In se vse to združi, je to res lepo. Vsej sodelovali ste z ogromno društvi, z različnimi posamezniki. Katera so tista društva v lokalnem okolju, s katerimi največ sodelujete oziroma ste sodelovali v preteklosti? Ja, mogoče najboljš, če greva po vrsti. Omenil sem že kulturno društvo Bohinjska Bela, potem v Bohinju v kulturno društvo Triglav, Srednja vas, Bohinjska Bistrica. Mislim, da ne vem, če bil takrat že, kako se imenuje, teater B2, da je mi oprostijo, če sem kaj narobe ime povedal. Ampak mislim, da je bil takrat še kulturno društvo Bohinjska Bistrica. Lepo sodelovanje je bilo. In od takrat, od tam na Jesenice, v letu 96, prej sem že omenil, da sem na Bohinjski Beli režiral županovo Micko takrat in na Jesenicah so imeli, kako se temu reče, kadrovsko težavo. Namreč Tulpenheim, lik v županovi Micki, ni mogel biti na vseh predstavah, imeli so jih pa kar nekaj. In tako sem prvič uskočil v predstavo, ni bila pa to prva, v katero sem uskočil. Sem jih potem imel še kar nekaj, ampak to je čist druga zgodba.
Imeli smo ene 3-4 vaje, pol so bile pa, ker to je bila predstava za osnovne šole, že kar na Jesenicah, eno dopoldne, 3 predstave županove Micke. Fajen. Meni se je zdelo takrat, da se cel svet pele z mano, z vlakom na Jesenice, z vlakom sem se pelil iz Bohinja. Res, na Jesenicah bom igral. ja, res. No in še isto leto pol tudi v gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah, v predstavi Krojač za dame. Pol so prišla blizu z Radom Muženom v Ribnem, v kulturnem društvu Rudolja Dretiča Ribno. Potem, kje še? Oh, še kaj. Pa se zdaj trudno ne morem spomniti. Ampak vedno in povsod je bilo zanimivo in prijetno. Ja, seveda. Dovje. Kulturno društvo Jaka Rabič, a nekaj tacka. Dovje, ja. Zdaj le, v zadnji predstavi v koprodukciji z gledališčem Toneta Čufarja Jesenice, to je predstava, ki je pa še živa, v kateri nastopam, je pa Slovenec za vse čase. Tako, ja, kar nekaj, kar nekaj. Glede na to, s kolikimi posamezniki ste sodelovali, kaj pa menite o vlogi gledališča v lokalni skupnosti? Tukaj na blejski okolici je gledališče kar močno. Ja, ja, je. In prav je tako. In tudi mislim, da se gledališča med sabo ne smejo gledati kot neke konkurence. Tukaj noben nikomor nič ne vzame, samo bogati. In tudi mislim, in to srečo sem imel, da pač moja pot bila taka, da sem v večjih gledališčih, skupinah sodeloval in tam tudi vidiš, da v bistvu so razlike, ampak neke stvari so si pa podobne. In če bi uspel priti do tega, da se izmenjujejo lahko igralci med gledališčem, je to tisto, kar v bistvu gledališče še bolj bogati. S tem igralci rasejo, s tem menjajo režiserje, ker delati z večjimi režiserji, po možnosti tudi profesionalnimi, to srečo sem jaz imel na Jesenicah, s tem kot igralec raseš in to je fino. In pa še vloga, včasih kar rečem, boj proti globalizaciji. Ta kapitalizem nas vleče nekam, nekam, kjer ne vem, če je dobro. Mislim, svet je narejen tako, da človek nič več se preveč ne druži, mogoče na socialnih omrežjih, kjer ni niti druženje, niti iskrenosti, niti nič. Samo vsak sebe lahko malo ven vrže, pa ne, med tem, ko umreže ga pa lahko sledi pa zbira podatke. To je tam. To je tudi ta globalizacija. Človek ne bo sam, a ne, tako pravi kapitalizem, čim bolj. Vas je usmerjen, pa čim bolj ne troši za to, da bo krog šel naprej. Med tem, ko, če pravim, temu boj proti globalizaciji, pa za vsako predstavo se morajo igralci z režiserjem, z vso ekipo, najmanj 30-krat do 40-krat srečati. In med tem, ko niso na odru, se da vedno tudi kaj izmenjati, kaj pogovoriti. To je tisto, kar nam pa v bistvu manjka. Sesti se skupaj, povedati si stvari. Tako. To. Da se ljudje še naprej držimo. Ja, ja. Tako. Hkrati pa tudi dati ljudem to, kar pripravljaš. Kaj je lepška? No, vezano direktno na to, kaj pa ste se prek igre gledališča naučili o ljudeh? No, to je zanimivo vprašanje. O ljudeh mislite na odru ali v dvorani? Tudi v dvorani. Oboje. Oboje, ja. Mogoče tudi v radu, ste imeli bolj direkten stav. Ja, ja. Ja. Če grem te prvo v širšo publiko, pa se pol vrnem na oder, je to tako, da bolj, ko srečujem ljudi, različnih
z različnih koncev sveta, to imam nagrado vsak dan priložnost. Bolj vidim, da so si ljudje med sabo bolj različni kot ljudje, ne toliko, odkot kdo prihaja. In da barva kože in pa smer sveta, odkoder si prišel, ni toliko zelo pomembna. Nekje je že neke navade, način oblačenja pa to, ampak ljudje so ljudje. Otroci se obnašajo popolnoma enako. Trmasti so vsi naši in drugi. Prijazni so vsi, nasmejajo se vsi naši in drugi. Beli, črni, enako. Solzice niso nič drugačne na obrazu. In tudi ljudje. Tako da mislim, da ne smemo iti z nekimi stereotipi nikoli med ljudi. Tako. Pa če se vrneva nazaj na oder, o ljudeh, igralcih in odru na splošno. Neke zakonitosti so tu. Oder je, ima neko narcisoidnost s sabo. Temu se ne more izogniti nihče, tudi jaz ne. In pa na zvezdništvo ni imuno niti najmanjše vaško gledališče. To sem že spoznal v prvi predstavi, ko sem stopil na oder. Ampak to je, to tako je, to mora biti zraven. Ja. Kaj pa menite dan danes? Recimo Ljubljana ima ogromno gledališč, gledališka scena je kar bogata. Uh-huh. Kako pa, poleg bleda, kako je na slovenski sceni gledališki? Menite, da je dovolj mladih, ki se zanima za gledališče v tem času v primerjavi z preteklostjo? Uh-huh. Po mojem občutku, tako kot jaz vidim, kot je bilo v tistih naših časih, teh mojih prvih stikih z gledališčem, je bila podpora strani javnih skladov, moram reči, se mi zdi boljša kot zdaj. Po drugi strani so pa gledalci veliko bolj zahtevni kot takrat, ampak tudi gledališče zmeraj bolj rasejo. Bolj. To je prav zanimivo. In tudi predstave so vedno bolj kvalitetne. Zdaj mogoče na kakšni kaseti lahko pogledamo za nazaj, kako je bilo takrat. Ampak s tem načinom se mi zdi, da danes ne bi prišel več skozi, če hočeš narediti dobro predstavo. Tako da rase. In kaj je razlika med tem velikim gledališčem v Ljubljani ali pa tukaj? Ne vem, se mi zdi, da mogoče so te, vse je to težko reči. Ampak recimo težko boš videl županovo micko v nekem ljubljanskem odru, da bo narejena kot županova micka. Mora biti hudi kostumi, mora biti zadej nekaj čist posebenega. Te odri, ki pa nastajajo izven tega, imajo pa doskrat s sabo kakšno tako posebnost, ki pa je tudi gledalcem zanimiva, tudi tistim, ki hodijo na te velike predstave. In zanimivo je, da nekje sem ujel pač Kranjska Gora, a ne? Oni imajo tudi abonma. In ta abonma je sestavljen iz predstav, ki so temu rečemo amaterske, iz teh naših društvenih logov, če tako rečem. In je v Kranjsko Goro pridejo iz Ljubljane na počitnice, ne? In imajo abonma tudi za ta veliko gledališče, ampak si radi ogledajo tudi te predstave. So v času, ko so oni tukajle, ne? Na počitnicah in pridejo na abonma. Tako da, ja. Kot sem omenil, malo drugače je in to je samo bogatstvo. Kaj pa menite, da bi bilo potrebno še na gledališki sceni, vsaj recimo tukaj v okolici Bleda, še bilo potrebno narediti, da bi ta rasla oziroma, da bi več mogoče mladih pristopilo k temu in da bi bila še močnejša, kot je bila, kot je danes?
No, to je pa zanimivo vprašanje, čeprav ne vem, če bom znal na njega prav odgovoriti. Mogoče je to sodelovanje med društvi, tukaj bi lahko eden drugemu ogen dal. To, kar sem že prej omenjal, ta izmenjava, več tega, ne se zapirati. In pa, ker je še hujše, pa se s tem tudi srečujem, tu pa tam, samo popolnost. To moje delo je, moje delo. To sem pa jaz naredil. To je to. A ne? In ne mi zdaj nekaj tukaj čez moje. To je moje. V tem smislu, kaj še? A ne? Mi smo tako dobri, pa noben nas ne, a ne, nikamor ne pridemo skozi. Pa tako smo dobri, pa tako znamo, pa ne pridemo. To v tem smislu. Ne, tukaj ni nič nobenih posameznikov, nič ne omenjam. Tako pač je. S tem sem se srečal tu pa tam. Ko kot v predstavi, ki jo še nismo omenjali, Čarovnik iz Oza, a ne, to je bila otroška, mladinska predstava, pravzaprav medgeneracijska. Tam je res bilo tisto, ko se... Tam ni bilo te, kako bi se temu rekel, te... v oskega kroga, ker ga ni moglo biti, ker drugače pa predstava ne bi nastala. Med društveno sodelovanje, če tako rečem, ali pa se ni nujno, da je med društveno, tudi lahko iz drugih krajev, To je tisto, ker preprečuje, da bi se razraslo tisto, kar sem prej govoril. Skozi svoje delo in življenje Alojz Ropret pooseblja strast do pripovedovalstva, zdravo mero ponižnosti in željo po povezovanju in ustvarjanju. Kaj pa vi? V modrske luči zaslepijo oči ali v vas prebudijo ustvarjalni nemir?